Spoštovani novinarski kolegi in vsi ostali gostje, lep pozdrav na današnji tiskovni konferenci, kjer vam bomo predstavili dneve fotografije Maribor 2012. Z vami bodo danes predsednik Društva ljubiteljev fotografije in pobudnik ter idejni vodja projekta gospod Marjan Laznik na sredini, skrajno desno gospod Saša Korošec, tehnični vodja celotnega projekta in izvedbe, in pa v meni Mihael Elvič, ki je grafično oblikoval celoten projekt. Za začetek bi prosil, da gospod predsednik predstavite celoten projekt in kako je sploh prišlo do te ideje. Torej, ideja je predvsem to, da naredimo aktualna predavanja v zvezi z fotografijo, torej v smislu, da ljudi ozavestimo recimo o osebnostnih pravicah, o avtorskih pravicah, po drugi strani predstavimo tudi mogoče fotografske tečaje, potopisna predavanja, torej razširimo čim več znanja, hkrati pa smo želeli v cel projekt pritegniti čim več različnih društev in pa tudi različnih proizvajalcev fotografske opreme, ker se do zdaj še ni zgodilo, da bi praktično na nekih dnevih fotografije sodelovali različni proizvajalci hkrati. Običajno so takšni dnevi vedno dnevi določenega proizvajalca. Seveda smo si zamislili tudi fotografske delavnice, ki so sicer namenjene manjšemu številu fotografov. Zelo velik podarek v bistvu je pa tudi na sejmu rabljene opreme, ki so po naših izkušnjah vedno dobro obiskani in tudi tega se mi nadejamo, da bo v nedeljo v bistvu prišlo zelo veliko ljudi na ta sejem. Hkrati bomo pa sejem izkoristili za to, da nam bo Borut Peterlin, ki se ukvarja s fotografijo na steklo in z obujanjem starih fotografskih postopkov, nekaj povedal o tem, na kakšen način se to počne. Na koncu sejma nas bo fotografiral na ta starinski način, oziroma torej s fotografijo na steklo. Direktorica Muzeja narodnoosvobodilne borbe nam bo predstavila fotografski muzej Maribor, praktično edini muzej, fotografski muzej v Sloveniji. Seveda bo še en kup brezplačnih predavanj, torej Arne Hodalič nam bo povedal o vseh njegovih potovanjih v Indijo, Tomo Siničnik nam bo skozi njegovo knjigo Slovenija v presežkih predstavil, na kakšen način so te fotografije nastajale, kar bo seveda za fotografi zelo zanimivo, torej tudi tehnični podatki in pa vse te ostale stvari. Potem bo recimo tudi predavanje za zelo širok krog, torej ljudi, ne samo fotografov, kako do boljših fotografij, kjer bomo poskušali pokazati tiste najbolj osnovne stvari, ki jih je treba upoštevati, ne glede na to, s čim fotografiramo, bodi si to, je to nek profesionalen fotoaparat ali pa je to praktično samo kamera na mobilnem telefonu ali pa kompaktni aparat, recimo nizkega cenovnega razreda. Hvala za te osnovne podatke. Dnevi fotografije se bodo odvijali kar na nekaj lokacijah. Gospod Korošec, je bil zahteven ta projekt tudi iz te plati organizacijsko? Ja, je bil. Ja. Označiti je treba dosti stvari, opremiti. Tako da je to, ja. Smo imeli kar dosti dela, oziroma še ga imamo. Še potekne. Mogoče predstavite še te lokacije, na katerih se bodo dnevi odvijali? Začelo se danes za tiskovno konferenco, potem pa se po dnevih tukaj na programskem listu napisano, pričenja se skupaj z raznimi razstavami. Glavnina pa je v soboto in nedeljo v Narodnem domu. Grafična podoba je zanimiva. Kaj si želel predstaviti z njo in kaj pomeni
celoten ta projekt tudi iz tega vidika za vaše društvo? Ja, najprej je bilo treba vse se lotiti na novo, v bistvu od podobe za naše društvo, ne, ki sicer smo imeli prej tudi logotip društva, ampak to je tudi bolj ali manj bilo vse. Z temi dnevi smo potem razvili podobo za naše društvo in kot se vidi tudi potem za same dneve fotografije. Predvsem logotip ima ta pomen, da na nek način predstavlja objektiv samega fotoaparata, ne, ki potem se zliva z različnimi barvami, temi osnovnimi. Celotna podoba pa se je potem pač prilagodila na različne formate in potrebe različnih lokacij, kot je že Saša povedal. Tako da je bilo kar nekaj dela, vse od osnovne zamisli pa potem do same izvedbe. Najlepša hvala za te izčrpne osnovne podatke. Sedaj pa vas vabim, da v sproščenem pogovoru po tej tiskovni konferenciji vprašate tudi za svoja v svojih lastnih interesih in mogoče tudi v osebnem pogovoru izveste še kaj več. Hvala lepa.